Tako in že imamo prve goste v današnjem popodanskem klepetu s podohničarjem. Govorimo o 32. alpskem večeru. Iz Bohinja prihaja Jure Sodja, lepo zdrav. Lepo zdrav. Turizem Bohinj in pa nas sodelavec Simon Golobič. Živijo zdravo. On je tudi zraven, kjer so takšne prireditve, da je treba kaj zakuhati in pa seveda nudi veliko pomoči. 32 let, ja, začetkov se celo spomnim. Na prvem nisem bil, na drugem sem pa že bil 87. leta, potem pa vrsto let. Koliko let je to zdaj že v Bohinju? Ja, letos bo peto leto. Peto leto. Kako ste takrat dojeli oziroma zgodbo? Ste bili takoj navdušeni, da se to sel k vam ali ste kaj razmišljali? No, če govorim iskreno, jaz sem takrat v prvem letu bil kot vodja bolj gostinstva, ne, ker smo v turistično društvo sodelovali za LTO-jem. Je. Mi seveda smo bili navdušeni. Ne. Tudi direktor takrat Turizma Bohinj je z nekim navdušenjem to predstavil. Čeprav morda so neki bolj zlobni jeziki govorili, da pač na Bledu jih nočijo več, mi smo to sprejeli kot nov izziv, kot neko novo priložnost in z veseljem že prvo leto, ki sem mislim, da kar tudi zelo na nivoju, no, začel. Potem seveda so je bila še obletnica vmes, 30 let tega alpskega večera in zdaj nekako naprej, delamo in je naš in se trudimo, da bi ta tu domicil tudi ustal nekako v Bohinju. Vidim, da letos, pa zdaj, odkar si ti zraven, je to zelo pokrito, tudi medijsko, ne? Si poskrbel za to? No, medijsko. Všeč mi je, da damo tudi Slovencem možnost, da dogodek obiščejo, ker je treba pač priznati, da je 90 ali več procentov nemško govorečih ljubiteljev te glasbe, sladokuscev, ki se veselijo dobrih ansamblov, dobrih izvedb v živo in tukaj je Alpski večer tisti, ki jim to omogoča. No, lepo. Letos bo to 12. maja, sobota, v vaši legendarni dvorani Danica v Bohinjski Bistrici, a ne? Tako je. Vstopnice so sicer že v prodaji? Seveda, vstopnice so v prodaji na našem turističnem društvu, pa tudi zato, da ljudje ne bi rabili hoditi v Bohinj ali pa preveč klicati, smo se dogovorili, da so tudi na Eventimu, tako da pošte, petroli, najlažje lahko kar v svoji vasi vsak kupi karto in seveda 12. mora pa v Bohinj prijeti. Prednji prišlo to v Bohinj. Je Jure kdaj gledal to prireditev na Bledu? V živo ne, po televiziji. A po televiziji, v živo pa ne? Ne, v živo. Delač Bohinj od Bleda? Ja, mogoče sploh glede na to, da sem jaz toliko mlajša generacija, ne, nismo nekak rasel gor s tem, ker sem jaz tudi samo v Ljubljani odraščal, če bi v Bohinju, verjetno pa bi že šel tudi na Bled. Ja, ja. Ampak je pa bilo, pač se veste, če si sploh če v turizmu delaš, vsaka stvar, ki je bliz nas, pa da je na televiziji, smo vsi nadušeni, tako da smo zmeri veseli, ki smo prisotni. Ti si pa večkrat, ne? Ja, jaz sem bil sigurno nekje na 15. alpskih večerih. Ko si odrasel, da šel lahko sam iz Bele krajine ven, ne? Tako, ko sem prišel v Ljubljano, potem je to vseeno dosegel roke. Dosegel roke. Jaz moram reči, da imam na alpski večer veliko lepih spominov. Dva sta pa posebne, tudi meni zelo draga. Ker si jih vodil. Pa dva štosak sem naredil. Eden je bil ta, da sem bil prvi v Sloveniji, ki je na odr pripeljal živo kozo. In sem pel s to kozo, Lojtra Šiba, in ta koza je, veš kaj, prvo se je podelala, ne? Po odru, pa po dvorani. Hišnik je znoril. Sem rekel, kaj se z mano ukvarjaš? Tla ima zvezdo, če se nas ne obnaša. Drugi, što so mi pa Bohinjci bili zelo hvaležni. Kajti, jaz sem na alpski večer pripeljal šejka, ker so imeli oni takrat afera šejkama, ne? In sem jaz pripeljal tega šejka, na odru me niso spustili v dvorano, pa ja. In so mi Bohinjci čestita, končno so dobili nazaj, ker so blejci vedno Bohinjce zaradi Haile Selassija, zaradi tega legatovega tončka, ki jim je navihal, prav končno, zdaj pa remi, ena, ena. Ampak takrat se pa Bohinjci in blejci razumete, ne? Ah, seveda, sej, to so bolj fame, a ne? Ja. Sej veste, vsaki vasi najprej ne marajo tizga sosedne vasi, polje že sosednega zaselka, na konc pa že skoraj svoje bajte se skregamo v Sloveniji, ne? Ampak v globalu pa seveda smo vsi v istem poslu, tudi v končni fazi, če govorijo o tem, da so to čisto rične destinacije. Zdaj tudi nekak Julijske Alpe prihajajo v spredje kot celota, tako da mi smo nekako eni prvih v Sloveniji, nekrat koordinatori tudi v Bohinju, na turizmu Bohinj, tako da absolutno povezovanje bo tist, kar bo vodilo v naslednjih letih v Sloveniji, neka poštenost, neka ponižnost in povezovanje med sabo in to bo samo od uspeha prišel. Bo dovolj prostora pri nočišču v Bohinju, da bo vsi, ki pridejo tja, prespijo? Če govorijo zdaj v času alpskega večera, absolutno. Tako da noben ne rab na Bledu rezervirati, ker ne se oglesi na turistično društvo Bohinj. In tam lahko prespijo.
Ja, lepo. Bohinci je seveda poznani po mnogem, tudi vaš bohinjski sir je zmeraj bolj razpoznavan kot prava kvaliteta. Torej, na teh znankah bohinjskih delate vse več? Ja, mi veliko delamo na znanki bohinjsko, ki je tudi nek trademark samega bohinja. Je pa predvsem to, da smo v zadnjih letih zelo nekako spredje postali to, da je recimo avtohtona kravica cika na Krajem balu kot tista glavna, pa bohinjski sir, tudi mohant kot avtohton. Pa kot tretja stvar, spet na Krajem balu turska naša, torej koruzni žganci. Tako da dejansko se velik stvari vrača v tradicijo, ampak se da probamo vsi, ki delamo v tem poslu, nekako to modernizirati in zboljšati in seveda ponuditi vsem gostom, da tudi pravo bohinjsko, ne? Tako. Seveda, kdo je boljši poznavalec alpskega v Sloveniji, razen tebe? Se si avtor knjige, v kateri si napisal. Te sprememba, ta zadnja, ki je bila, kako je vplivala zdaj na alpski kvintet? Zadnja sprememba, misliš kadrovska? Ja. No, zadnjo spremembo so imeli menjavo pevke. Ja. To je zdaj, po Aniti Zore se je pridružila Ana Šturm Razboršek, izjemna pevka, ki pa v bistvu za alpskim kvintetom ne deluje, zdaj po Rošadi, ampak je sodelovala že prej. Im je pomagala že vsaj 5 let kot substitut, ko je bila Anita zadržana, je ona vskočila in ko je imel alpski kvintet audicijo za novo pevko, so imeli še skoraj izbrano, samo še poštempljatjo je bilo treba in je izjemna punca, lepo karizmoma, prijetna, poduševni plati in izjemna pevka. Tako da si kar težko, katero drugo pevko predstavljam v okvirju alpskega kvinteta, kot je ona sama. Letošnji bo tudi vživo, ne? Tako je, tako je. Se igra vse vživo, nema pevka več. Vsi, bom rekel, koncerti, ki jih pač prireja, bom rekel, in društvo v Bohinju in pa sam alpski kvintet težimo k igranju v živo, ker kot sem omenil prej, so v bistvu tujci tisti, ki zahtevajo glasbo v živo, zahtevajo kvaliteto. Se mi zdi, da je, nočem zdaj dati neko negativno konotacijo slovenskim ljubiteljem domače glasbe, ampak pri nas je ena taka mešanca in vizualne podobe in tako naprej. Na vse se da neko pozornost, oni pa dejansko se fokusirajo samo na glasbo, zato v bistvu je tukaj še toliko večja preizkušnja na vseh nastopajočih ansamblih, tako da se pač res trudimo zbrati v mednarodnem okvirju, torej ni samo slovenska postava ansambla, ampak gre za mednarodno glasbeno zasedbo, se pravi in domači in tuji ansambli in morajo upravičiti svojo udeležbo na tem imenitnem koncertu. O tem, kdo bo vse nastopil, kako bomo v drugem delu, vmes bomo seveda zavrteli alpski kvintet in to polko za prijatelje, kjer bomo videli vedno nasmejanega Jožeta Antoniča, očeta alpskega večera. Mi se ga vsi radi spomnimo, tako tisti, ki smo bili njegovi osebni prijatelji oziroma tisti, ki so samo radi poslušali in gledali alpski kvintet. Alpski kvintet, polka za prijatelje. Mici Požen. Alpski večer 32. Kot sem že prej omenil, oče alpskega večera Jože Antonič, tudi Stane Knific in pa seveda tudi Janez Per. To so tisti, ki so takrat davnega leta pripeljali to zgodbo in zdaj že 32 let razveseljuje vse ljubitelje, ne samo alpskega večera, ampak te naše čudovite alpske glasbe. Z mano sta torej dva gosta, Jure in pa Simon, ki sodelujete pri tem projektu. Kdo bo zdaj predstavil vsebino, kdo bo sem tam? Jaz lahko predstavim glasbenike, bom rekel samo ponudbo, tako pa bi kar prepustil Juretu. Kar se tiče, bom rekel, glasbene zasedbe, sem že omenil, da gre za mednarodno glasbeno zasedbo. Torej, osrednji glasbeni gost bo alpski kvintet, ki v bistvu že vsa leta deluje na teh dogodkih kot osrednji glasbeni izbor. Na to so z nami tudi člani ansambla Roke Žlindre, potem prihajajo iz sosedne Avstrije ansambl Estirol in pa Lehner Boom, ki po 40 letih ravno na alpskem večeru zaključujejo svojo glasbeno pot. Gre za en res imeniten avstrijski kvintet, ki so naduševali množice širom po centralni Evropi in pa seveda so tudi dobitniki prestižne nagrade Oberkleiner Award za življenjsko delo.
Na to bo z nami tudi Kraški kvintet z bratom Korenom in pa Anko Čop. Z nami bodo tudi slovenski muzikanti, ki poleg Alpskega kvinteta in legendarnih Avsenikov v tem trojčku veljajo za najreprezentativnejše slovenske kvintete domače glasbe. Na to bo z nami tudi trio Denisa Novata, nam sem poznan svetovni prvak v igranju na diatonično harmoniko. Vse skupaj pa bo povezoval eni in edini Vinko Šimek, ki je v bistvu s Alpskim kvintetom sodeloval dolgo leta tudi kot humorist, moderator in pa zelo dober moderator je v nemškem in slovenskem jeziku. Ja, ker je pa tam veliko večino teh nemških gostov, je pa prav, da je nekdo, ki tudi odgor ta jezik zelo dobro vlada. Ta posel. Ampak seveda, Alpski večer ni samo tistih 4 ure, še kaj več. Ja, seveda, mi si želimo, da je še kaj več, torej z tega našega turističnega stališča je izredno pomembno, da se čim več ljudi odloči in pride magar za cel vikend. Mi smo zato pripravili fine pakete, dvodnevne, trodnevne, tako da si lahko marsikaj gostje prvošijo skupaj s tem večerem. Ne? To se pravi, cilj je, da bi prišel tudi tujci, ampak predvsem danes tudi zato so tukaj, da nekako povabijo tudi domačine, torej se pravi Slovence, mogoče iz cele Štajerske, iz cele Dolenjske, a ne iz cele Slovenije, da pridejo v naš lep konc, morda saj za tiste 2 dni, soboto preživijo tak fantastičen sončen dan, kot je danes recimo nekje v bližini jezera, grejo na kakšen pohod, mogoče do Slap Savice, kaj podobnega in seveda potem zvečer se nažijajo, zabavajo, zažurajo po domače, še mogoče pustijo avto, ker po dvorani grejo s taksijem ali peš do svojega apartmaja, ki ga seveda mi uredimo in drugi dan še lepo počasi zaštartajo tisto lepo nedeljo in potem seveda se odpravijo počasi proti domu. Res doživeto in nažito in lepot, torej teh nekih naravnih, pa seveda tudi teh glasbenih, v katerih je Simon pravo. Ne? Mi smo seveda pripravili tudi posebne ugodnosti za večje skupine, torej več kot 20, če bojo kakšna društva se mogoče oglasila, naj se kar javijo, bomo tudi kakšno karto zraven dali za to. Pripravili smo tisti večer seveda vsa ta parkirišča, gostinsko ponudbo, tako da noben rab sendviče v sabo nosec se bo že kakšna dobra klobasa bohinjska dobila. Tako da mi seveda si želimo, da to ni samo tist nek koncert, ko greš kot recimo v neko dvorano ali pa v neko diskoteko in tam hiter tistih par ur odžuraš, ampak si želimo, da bi ljudje si predvsem to prvoščil, no? da ni to neki tist, ki kupiš eno karto, greš nekaj pogled, ampak da si vzamejo malo več časa, malo bolj uživajo vsem tem in seveda imajo s tem pol tudi doživeti to lepše. Da bohom doživiš polno krvno, ne? Tako. Ampak kje pa, seveda, zdaj teh je veliko podatkov, malo gre spomina, nekdo, ki bi pa rad pobrskal in se je prepričal vse to, zvedel vse detalje, kam se ne obrne? Ja, turistično društvo Bohin, mi imamo našo internetno stran www.bohin-info.com. Poleg tega smo ustvarjali tudi Facebook, za tiste, ki so bolj po Facebooku zdaj že doma, seveda tudi na našo telefonsko številko 04574010, tam dobijo vse informacije in jaz mislim, da zelo hiter lahko uredimo, če pa jim je vse to več, pa tako kot sem prej rekel, na pošto napumpal karte, takoj kupati, rezervirati in jih dati v avto, da jih skozi spominjajo, da morajo 12. maja v Bohin. Bohin, ja, drugače pa otipeš v Google 32 Alpski večer in tudi tam potem se pokaže vse te detalje, da veš. Ja. Ker mnogi podatki pridajo, to je prvo, aha, Alpski, potem še malo razmišljaš, da je bilo pa dobro še malo zvedeti. Ja, kaj pa, Micka, kaj pa če resla mi dva za ne, 2 dni v Bohin, da pa že dolgo nismo šli kamar, ne? Tako. In tam, prenočiš bo dovolj, kot smo rekli, vse urejeno in če je lep dan v Bohinju, je skoraj lepška v nebesah. No, če pa slučajno deževano, ne, imaš pa pol dober apartma ali pa lučno sobce, pa tudi fajn tiš čas si za sebe vzeti. Tudi se da preživeti. Jaz sem veliko mitski pa, ne. Ja, pa lepo. Ja, in številne seveda bohinjske dobrote, ne. Seveda. Župan hod, France hod na te prireditve. Seveda, vedno je lavski večeru. Tudi nam je veliko pomagal, tudi pri letošnji organizaciji, tako da smo hvaležni tudi občini. Lepo, všeč mi je, da kraj diha, ne? Ker kot celota, ne da samo, da tam je organizator nekaj po svoje, se utruja, ampak da kraj kot celota sprejme eno takšno imenitno in prestižno prireditev. No, seveda, jaz upam, da tudi če bohinci gledajo, ne, tole vdajo, da zdaj leži kličejo tudi še kakšen več, da karte kup. Jo, lepo. 12. maja ob 20. uri, dvorana Danica Bohinjska Bistrica.
Vse, pa seveda tisti, ki bi radi kaj več, odtipkate, kot smo že rekli, Google, 32. Alpski večer, ali pa greste na turistično društvo Bohinten in vse, kar je treba kje, kako zvedati. Seveda sta pa toliko prijazna, Zagorenca, dokaj nenavadna, moram reči. Ali pa mogoče je ta Belokranc vplival. Imamo celo vabilo za dve osebi, a ne? Tako. Kasneje, ko bomo z oddajo nadaljevali, bo nekdo, ki bo hotel, poklical v oddajo in bo to vabilo tudi dobil, dal bo naslov naši režiji in bo povabljen, kot smo že rekli, na lep 32. alpski večer 12. maja ob 20. uri. Kaj ne vam rečem, uspešno kot vsako leto, ker se Bohinjce lotijo, to tudi uspe. Če pa še bolj okran zdraven, pa je pa to, a veš, pa je pa to že rešeno, ne? Pa smo pa stahuj ga ven. Dobiš za rundo. Hvala lepa, Jure. Hvala lepa. Vse dobro in prijazno še naprej. Vidimo. Hvala tebi tudi, kolega. Za konec pa seveda alpski kvintet nas bo popeljal. Prelep valček, reci ali verjameš. In za konec seveda, ko pride poštar, njihova velika uspešnica z Vinkom Šemekom, ki bo vodil 32. alpski večer. Mici, poželj.